Odmaknjena neskončnost travnic v objemu čudovite narave, tam, kjer na prepihu obmejnega sožitja že odnegdaj sobivajo različni svetovi, kjer so nekoč na sprehod hodili pastor, rabin in duhovnik. Prekmurje, mali Jeruzalem, zasidran globoko v srcih svojih vernih sinov, ki zvesto in tiho misli polagajo k Gospodu. Rodna gruda tu rojeva posebne ljudi, srčne, trdne in predane. V Prekmurju smo vajeni, oziroma je popolnoma običajno, da je tvoj prvi sosed druge veroizpovedi kot pa si sam. Naprimer, samo v tej naši mali vasi, v Veščici, vem za ulico, kjer je samo par hiš, vendar v teh parih hišah živijo ljudje, ki pripadajo 5 različnim veroizpovedim. Iz Veščice je bil doma tudi Franc Kuzmič. Vsi so mu preprosto rekli Feri. Človek, ki je živel za druge. Človek, ki je živel z Bogom. Oče naš, ki je učil Gospod Jezus tukaj tudi na tej Olski gori, po eni verziji, kot smo slišali, in bomo torej sedaj molili v prekmurščini, kot jo je prevedel Štefan Kuzmič in je išla leto 1771. Ja? Gremo. Oče naš, ki si v nebesih, sveti se ime tvoje. Franc Kuzmič je bil prekmurski izobraženec, rojen leta 1952 v Murski Soboti. V Ljubljani je najprej študiral na Pedagoški akademiji, smer administracija za srednje strokovne šole. Pozneje je študij nadaljeval s predanostjo jeziku in znanju ter diplomiral iz slovenskega jezika in knjižničarstva. On je pravim bil strašno s knjigami zavzeti, ne, to je on. Če je šel, takrat smo še imeli krave na pašo, on je sebe vnesel knjigo in tak. V tem takrat agrarnem kmečkem okolju je odraščal, vendar, kakor slišim od drugih, je že od rane mladosti bil zelo zvedav. Človek, ki je že zelo zgodaj začel srkati dobesedno znanje, in nekako s tem skoraj presegal okvire ene take majhne vaške skupnosti. Svoje izobraževanje je nadaljeval na Filozofski fakulteti, kjer je študiral pedagogiko in psihologijo, ter na Teološki fakulteti v Osijeku, kjer je zaključil študij humanistične teologije. Leta 1974 je diplomiral z nalogo Židje v Prekmurju, temo, ki ga je zaznamovala in ga spremljala vse življenje. To je postalo njegovo raziskovalno poslanstvo, njegova zgodovinska skrb in srčna zaveza. Feri je bil novozavezni kristjan, poln te moči duha, vendar večino stvari, ali pa tako le bo rekel, kar utemeljeval za staro zavezo. Že tisto z mladosti, nekako ta povezava. Jaz se ga spomnim kot mladega fanta, kako me je navdušil, ko je templje razlagal, stvari v templju. Koga je to, s kakim prepričanjem, s kako gotovostjo, s kako širino znanja je to znal prikazati, o tem povedati. Že tukaj smo videli, da so to stvari, ki ga privlačijo. To je človek, ki je dejansko svoje ogromno znanje zelo, zelo rad delil. In ne morem trditi, ker nisem ga dovolj poznal v dušo, kot rečemo, ampak jaz mislim, da to zagotovo povezano z njim kot sodovernim človekom. Izpostavil bi še en moment, ki je povezan z institucijo, v kateri smo, torej Sinagogo Maribor. Sinagoga Maribor je bila obnovljena in odprta leta 2001 in je od leta 2011 postala samostojna. Ampak tistem prvem desetletju, ko je bila prva ideja, da bo Sinagoga Maribor se ukvarjala predvsem s srednjeveško zgodovino Judov na prostoru današnje Slovenije, je zelo hitro prišlo do potrebe, da se ukvarjamo tudi z zgodovino Judov v 20. stoletju. To ni samo holokaust, ampak je holokaust zelo pomemben. Mislim, da ne bom nič preveč rekel, če rečem, da je bil Feri Kuzmič tukaj zvesti in seveda vedno trdna opora raziskovanja Sinagoge Maribor. Lahko bi lahko to rekli, da je bil dokrej bil neke vrste naš pooblaščenec za Prekmurje. Izjemno dejaven je bil na področju muzealstva in knjižničarstva. 12 let je deloval v pokrajinski in študijski knjižnici, kjer je s predanostjo prenovil domoznansko zbirko ter jo obogatil s predstavitvami in razstavami. Ena od posebej odmevnih je bila reformacija v Prekmurju.
20 let je nato posvetil Pokrajinskemu muzeju Murska Sobota, kjer je kot muzejski svetovalec, kustos, pedagog in bibliotekar soustvarjal prostor spomina, znanja in dediščine. On je zjutraj vstal in mislim, da je najprej ali je on skuhal, ali ga pa je že čakala kava, turška kava, je to popil. Spomnim se, ko sem bil, ne vem, ali sem še hodil v vrtec ali kaj, sem včasih tudi zjutraj jaz kuhal kavo. In pol je on šel na kolo in v službo. Vzel je svoje stvari in v službo. On je vozil kolo vedno, seveda v Murski Soboti, službo v vseh vremenskih razmerah, ne. To, če je zjutraj zapadel sneg 30 cm in pločniki niso bili spluženi, on se je s kolesom peljal v službo. Če je bil dež, on je šel s kolesom v službo. In mene kot otroka je vozil s kolesom. Mislim, da je veliko boljši šofer bil šofer kolesa kot avtomobila. Ja, moje kolesarjenje je malo drugačno od njegovega. Njegovo je bilo bolj akademsko, moje je bolj športno. Ja, on je vsako jutro s kolesom pridirkal do muzeja. Ko smo videli, da je kolo, smo rekli, Feri je tu. Ampak vedno torba, kolo, pa Feri. Saj njegova služba in to, kar je delal, je praktično bila njegov hobi. Tam je delal svoje projekte, svoje raziskave, razstave, učenja in tako naprej. In po 3. uri se je vrnil domov. Takoj, ko je prišel domov, je šel v kabinet. Ta kabinet je bil v ospredju, lahko rečem, naše družine. To, če smo tudi imeli goste, pa je vedel, da pridejo gosti, pa je vedel uro, ko pridejo. On je bil v kabinetu, ko so že gosti sedeli za mizo, sem ga mogla poklicati. Res, v tem kabinetu je on preživel, pa mislim, da več kot 2/3 življenja, noč in dan. Ja, glejte, sigurno sem se jaz mogla na ta tempo življenja navaditi. Na začetku ni bilo enostavno se na to navaditi. Potem sem se pa enostavno navadila. Pa sem ga takšnega, kot je bil, sprejela. Če sem le mogla, sem mu bila v podporo. Rada sem poslušala sama njegova predavanja, ker kot sem že prej rekla, bila so jasna, razumljiva, dostopna za vse vrste in to me je držalo po koncu. Ni pa bilo vedno enostavno. Posebnost Ferija je bila njegova dostopnost. Naj si bil mladi študent, starejša gospa ali radoveden novinar, vsakemu se je približal s toplino in odprtostjo. Ni se zatekal v akademske višave, ni gradil oltarjev lastnemu egu. Svoje znanje je delil nesebično in z občutkom. Zato je v Prekmurju veljalo, če česa ne veš, vprašaj Ferija. Tisto, kar jih je najbolj privabilo, po moje, je bilo njegovo znanje. Seveda, tisti, ki so to razumeli in tudi znali to ceniti. Ni bil v tem smislu, saj z mojega vidika, njegova karizma ni bila v tem, da bi bil na položaju ali bi se bojeval za položaj ali pa da bi nekaj dosegel z besedo ali prerivanjem v prenesenem pomenu. Bolj je bilo, delal je tisto v ozadju in ljudje so resnično cenili njegov trud. On je pač delal z vsem srcem. On je res službo hodil ne za denar, ampak za svoje poslanstvo. Če ni vedel, mu ni dalo miru in je raziskoval, dokler ni ugotovil. Veste, zgodovinarji se v Sloveniji in tudi drugod delimo na dve osnovni kategoriji, če zelo poenostavim. Na tiste, ki poskušamo najti nove vire in najti nova dognanja, in pa tiste, ki pač naredijo, kar bi nam zelo moderno rekli, copy-paste tega, kar so že prej napisali. No, Feri zagotovo sodal v tisto prvo skupino, torej tisti, ki so se ves čas iskali nove vire, nova dognanja. No in tisto, kar je bilo pri njem še posebej, tudi z mojega vidika pomembno to, da je bil toliko star, da je imel stik še z nekaterimi Prekmurci, prekmurskimi Judi, ki so živeli pred drugo svetovno vojno. In ko sem se jaz konkretno, sicer tudi več kot 15 let začel s tem ukvarjati, mnogi med njimi niso bili živi, pa še kome kdo. To je nekaj, kar je neprecenljivo in je seveda nemogoče pozabiti.
Franc Kuzmič Feri je odkrival živi plamen pozabljenih zgodb. Zgodbe, ki so tiho, skoraj sramežljivo čakale na njegov dotik. Judovska prisotnost v Prekmurju sega v prvo polovico 18. stoletja. S trgovsko žilico in obrtniškim znanjem so Judje obogatili kulturni in gospodarski utrip pokrajine. Ustanavljali so šole, gradili sinagoge, urejali pokopališča. Vse to kot izraz skupnosti, vere in pripadnosti. A njihove poti so bile kruto prekinjene. Le redki so preživeli grozote holokausta, enega najmračnejših odklonov človeške zgodovine. Feri je s tiho vztrajnostjo celil te rane. Zbral je pričevanja, obudil imena, oživil tišino, ki je dolga desetletja prekrivala izgubljene sledi. Verjel je v misel iz Talmuda. Človek je pozabljen šele, ko je pozabljen spomin nanj. Tukaj v Murski Soboti je živela gospa Erika Furšt, ki je prebolela koncentracijsko taborišče. Ona je lansko leto umrla. Ona je dolgo bila zaprta vase, o tem ni spregovorila. Tako mi je Feri povedal, on je bil eden od prvih, ko je ona izpovedala to svoje doživetje in je z njo imel zelo tesne stike, dobre stike. Z Veščice se je najprej preselil v Mursko Soboto, seveda najprej v blok na ulici Štefana Kovača in kasneje sta si z mamo zgradila hišo na Mali Novi ulici in to je v bistvu v isti ulici, kjer je tudi judovsko pokopališče, spominsko. Zdaj naključno ali ne, ne vemo. In ne bomo vedeli. On je to raziskoval. Večji del svojega življenja ravno gradil na tem raziskovanju te judovske kulture, načina življenja, povezave tudi z okolico, kjer je ta judovska skupnost prebivala. Feri je svojo moč črpal pri Gospodu. Bil je pastor Binkoštne cerkve v Murski Soboti, tiha priča vere, ki ni delila, temveč povezovala. Njegova beseda je bila pomirjujoča, njegova dejanja iskrena, srce pa vedno odprto za druge. Odzvanjale so njegove besede. Kjer so bratje v enotnosti, tam je Božji blagoslov. Fer je bil ob strani in jaz zmeraj mojim sodelavcem pravim, vprašanje, kako bi moja življenjska pot, predvsem pa delo v cerkvi šlo, če ne bi poznal Ferija, če ne bi bila prijatelja, če ne bi bila brata in tudi skupaj delavca za Gospoda. Fer je znal priti takole s potrebo, znal je videti stvari, ki jih je treba narediti in znal je povedati na tak način, da je, ne bom rekel prepričal, pa preprosto tisti svoj pogled, tisto svojo širino, utemeljeno na nekih spoznanjih, znanjih, tudi širiti, prenesti in dati zagon, da smo skupaj potem peljali stvari naprej. Binkoštna cerkev je na tem prekmurskem prostoru prisotna sedaj 90 let. Sporočilo oziroma tiste zametke binkoštne skupnosti v Prekmurju so prinesli naši prekmurski izseljenci, ki so se vrnili iz Združenih držav, kjer so se srečali prvič z binkoštnim naukom in preko tega se je potem v 30 letih 20. stoletja tukaj razvila binkoštna cerkev. Trenutno imamo v Prekmurju 6 različnih krajevnih cerkva. Vse glih ne radi preštevamo, ampak tukaj nekje govorimo o nekaj tisoč vernikih. Bolj se nekako tukaj zavedamo te množice binkoštnega delovanja in ko govorimo tam o nekaj 100, zdaj nekje govorijo številke 500 do 600 milijonov naj bilo binkoštnih vernikov po svetu, se tukaj nekje počutimo kot res tista najbolj napredujoča skupnost. Še ena strast je napajala Ferijev ustvarjalno nemirni duh. On je ljubil Izrael in rad se je odpravljal tja, ker je imel tudi neko sorodstvo tam, poznal je vse tam, tudi tam, tako da ni bilo pravim nekih stvari, ki jih on ne bi poznal. Njegova vez ali odnos
ali če lahko se izrazim, spoštovanje do Izraela je bilo zelo veliko. Ni toliko o tem govoril, seveda govoril je posredno prek svojega dela, kot si lahko to videl, ne. To je raziskoval, to ga je zanimalo 5-krat, mislim, da je obiskoval oziroma obiskal Sveto deželo, zanimali so ga ti kraji, kjer se je dogajalo. Poleg suvenirjev, ki jih je on prinašal, predvsem iz Izraela, je vedno bila tudi knjiga. On skoraj od nikoder ni prišel, ko ne bi prinesel knjigo. Prinesel je vino s Kane Galilejske, prinesel je vodo iz reke Jordan in dokler jo je imel je v malem glažeku, in ko smo v naši cerkvi vedno imeli krst v vodi, ko je on še bil pastor, je vedno k vodi za krst dodal malo vode iz reke Jordan in tudi povedal to. Drugače razne stvari, pri sebi imam en majhen svečnik, ki ga je prinesel, in bilo je veliko stvari, tudi veliko daril. Mislim, da je velikokrat prinesel tudi sol iz mrtvega morja. Prinesel je tudi tisti izraelski kruh. Fer je bil človek, ki je bil zelo vnet za Sveto deželo, za Izrael, za njihovo zgodovino in tudi v bistvu sedanje življenje izraelskega ljudstva. Jaz osebno nikoli nisem mogel najbolj razbrati, odkot sploh ta strast za vsem, odkot je ta strast za vsem tem izvirala, vendar pa je bila vedno prisotna. Izrael, sveti kraj 3 velikih verstev, je tudi edina država na Bližnjem vzhodu, kjer število kristjanov narašča. Tam, v srcu negotovosti in upanja, živijo tudi skupnosti krščanskih sionistov, ki v obljubljeni deželi vidijo izpolnitev svetopisemskih obljub. Spoštujejo izraelske zakone, prav tako so vsi njihovi otroci oziroma vsi njihovi mladi služili izraelski vojaški rok in tako naprej. Tako da je ena nenavadna zmes krščanstva, potem tega načina življenja v kibucu in pa seveda tudi življenja v Izraelu. A središče sveta, Jeruzalem, mesto miru in molitve, je Ferija vselej najbolj premamil. Tako je bilo tudi leta 2018, Ferijeva zadnja pot v Izrael. Zadnje romanje srca, ki je vedno hrepenilo po svetem. Sploh več ni bilo pomembno, kaj se bo dogajalo, ko se vrne, da on gre v Izrael, da vidi Jeruzalem, da vse to doživi in kot da je za njega potem konec. Najbolj se spomnim, ko smo stali tam v Jeruzalemu na enem hribu in gledali dol pokopališče. Bila je zraven žena od njegovega strica in on kar iz belega dneva pravi, jaz bi pa najraje bil tukaj pokopan. Mene je tisto malo nekako, pa sem rekla, veš kaj, to zdaj pusti. Če bi si kje želel kraj, kjer bi umrl, bi verjetno to bil Izrael. Ferijeva duša je zares svoj mir našla v sveti deželi, v tišini med zidovi večnosti, kjer vera ne mine, temveč ostaja. Prvo stvar, ki mi je rekel pa Mitja, pastorsko življenje je naporno življenje. Pastorji ne živijo dolgo. In potem nažalost se je zgodilo tako, da je tudi Feri, ki je tudi v Binkovšni cerkvi opravljal delo pastorja, sam na svojem primeru nekako dokazal, da je to res. V Izraelu na grobe polagajo kamne. In tudi on je to vedno delal. V Prekmurju, ne v Izraelu. In tudi kot njemu spomin, oziroma včasih tudi mi imamo pogosto na njegovem grobu kamne in tisti, ki so, mislim, da so prav prinešeni iz njegovega zadnjega potovanja v Izraelu. Franc Kuzmič Feri je bil Slovenec, pravi Prekmurec, mož, oče, pastor in predvsem velik človek, ki je s srcem ljubil judovsko kulturno dediščino.
Njegovo življenje je bila pesem iz Stare zaveze, njegova smrt tih svet psalm in njegova zapuščina spomin, ki še vedno govori: kdor upa, ta ustraja, kdor ustraja, ta zmaga.